računalnika, da se dokvarja službenog denarja z običajnimi stvarmi, če možno, da je hodno v trgovine, na šoping centre, tako. In se recimo, mogoče danes je to ena dost zanemarjenih metodi, zaradi našega postavnega dela, stane dostigljivosti in registracij, telefon, in tako naprej. Vrema pa je pomembno to vprašanje, ta zapoved, ker je recimo ena od vsebnih zapovedi. Se mi pa zdi, da ta tema je dost redko obravnava. Vse se mi spomnili pri poučenju na to temo. Mogoče to zato, ker je bilo kontroverzno. Ker ljudje pristani različno gledajo za to. No, tudi na področju sekularne družbe, ta gospod doda nekaj, kar se je predvsej zanemarilo, vse se dela na petek in svetek, tudi kristijani časi delamo to. Mogoče se v preteklosti ni več dalo na gospod doda, vsaj na podeželju, v mestu se pa vedno nekaj dogaja, ko se ločino glasnejo. Ampak še en star slovenski pregovor pravi, kjer se vsak dan samo dela, tam sreča ne najde poti. Tako da nekaj je nekaj. Mogoče je to tema razlogov, da je ta tema malo zanemarjena v knjigah, je to, ker je kontroverzna, ker ima postane izključne povede in se lahko pitlo za te temove debate in ustrinjenja, ampak četrta može zapovedi. To pa ubije v kriv pred sobom, jaz pa vam pravim, vsak, kdo se jezi na svojega brata, v kriv pred sobom. Kdo pa reče brata brata, v kriv pred velikim zborom. In kdo mu reče novec, v kriv in obsojen na prekrinsko dobino ovec. Če torej primeši svoj dar, pravim se tam spomniš, da ima to brata tako pri tebi, pusti brata, predostavim, koji se najprej spravi za brata, potem pa pridi in daruj svoj dar. Tako da, kakor Bože je dobro razmišljal, to so te stvari, namen moje prijatelje danes ni, da pove, kaj je prav točno, kaj je narode, kako moramo vedeti, ker so ravno skupaj so različne interpretacije, kakor so tudi različne naše življenjske okoličine, kako lahko živimo, ampak glavni namen današnjega sporočila je, da se malo posvetimo temu vprašanju in da vidimo, kaj je temu pravi svetopismo, stara zaveza, nova zaveza, kaj govori Jezus, kaj govori apostoli in kakšne druge razlage obstajajo, kaj bo prej pomeni ta zapoved za nas danes. In kar je zanimivo, ima ta četrta božja zapoved v bistvu dve obliki, sta dve variacije, ker se najde na dveh mestih. Sicer najprej se najde v drugi Mojzesovi knjigi, potem se pa najde tudi v peti Mojzesovi knjigi. In imata isto malo različne, isto popolnoma isto, so neke nijanse. Če pogledamo prvi pravi, spominjaj se sobotnega dne in ga posvečuj. Šest dni dela je opravljal vsa svoja dela, sedmi dan pa sobota za Gospoda, tvojega Boga, in opravljal nobenega dela, da tvoj sin, neči, klapec, neteka, neživina, netvojec, ki zdi bo znotraj tvoje pravi. Kajti v šestih dneh je Gospod naredil nebo in zemljo, naredil vse, kar je v njih, sedmi dan pa je počival. Zato je Gospod blagoslovil sobotni dan in ga posvetil. In potem pa poznajemo v peti Mojzesovi knjigi, v Deuteronomiju, pazi na sobotni dan in ga posvečuj. Tako je zapovedal Gospod tvoj Bog. Šest dni delaj in opravil vsa svoja dela, sedmi dan pa sobota za Gospoda, tvojega Boga. Ne opravil nobenega dela, ne ti, ne prosim, ne či ne klavec, ne dekla, ne tvoj dol, ne osel, ne katero, tvoja živinče, ne tujec, ki bilo smo pred tvoj krat, da se počijete tvoj klavec in tvoja dekla, kako ti. Spominje se, da se bi služen v egiptovskim državi in te Gospod tvoj Bog od tam izpelil z močno roko in z iztegnjenim mlako, zato ti je Gospod tvoj Bog zapovedal, kaj je sobotni dan. Poleg enih imen se v bistvu največja razlika ta, da pogledamo, ker je samo povarval, da je v tej prvi varianti Bog je podarjen temu, da je Bog stvaril svet v šestih dneh, v drugi varianti pa je to, da nas se Izraelci spominja dneva, kaj je Bog rešil iz Egipta, kjer so bili služni. In tukaj sta zdaj dve razlagi. Prva je ta, da se, če se fokusiramo na kreacijo, nas spominja, da se zavedamo, da smo ljudje končna bitja, kaj potrebujemo učitek. To nam je tudi Bog pokazal. Prav, prva verzija bolj kreacija podarja. Če pa gledamo skozi rešitev, kar je v Deuteronomiji, pa se spominjamo tega, da Bog prinaša rešitev njegovim ljudem, ne skozi naša dela, ampak zaradi njegovega dela in njegovih ljudi.
No in tukaj se pojavlja z vprašanje, da ta zapoved počivamo na sebi, da nekaj, kar je bilo samo za Izraelce in njihovo z Bogom, ali pa je to nekaj, kar je bilo tudi za nas danes. Mogoče se odgovor skriva tudi v tem, ko vidimo, da v knjigi Exodusa Bog ljudi poziva, da se, Izraelci počivajo od nabiranja manj v puščavi. In to je bilo še prezak desetnih zapor, in je Bog že dal ta princip, to pravilo, da pač počivajo od nabiranja manj. V Deuteronomiju govorijo o tem delu kot posebni povezavi med Bogom in Izraelci. Lahko se to četrto zapor razlagamo tudi kot neko varovalko, ki nam lahko preprečuje, da se na mesto Boga spenja drugi dogovori v našem življenju, to so naši interesi, naši cilji, fokusi, delo, stvari, ki jih tako posvečamo v velik časa. No in tukaj še ena povezana vprašanje, ki se tukaj navaja sobota, predsedni dan, sedaj, ampak v našem krščanskem, zahodnem krščanskem svetu se je uveljavila večina, da se za dan počitka, oziroma soboti dan šteje nedelja, kot je dela prosta, ki pa če gledamo, je bil v bistvu prvi dan. Zdaj, kako je prišlo do te zamenjave, bomo pogledali na delovanju. Prej pa gremo tja, bomo pogledali še par pomenov besed, ki so omenjali v tej zapovedi. Spominja se sobotnega dne, ki ga posvečuje. Se pravi, da mi se spominjali tega dne in nam je posvečevali ta dan. Pa povemo, kaj pomeni beseda posvečevati. Teda imamo posvečen, pomeni svet, posvečen svetiški, posvetitev je glavni, posvetiti pohvaliti, posvetitev knjige materi, posvetitev pozornosti komu, posvetitev cerkve, posvetiti izraziti čustveni odnos. Nisem bil čisto samo zadovoljen, mogoče s temi razvajami, zato sem šel pogledati v greški. Greško razvajalo ima veselo holy, kar pomeni dedicated, predan, consecrated, predan Bogu, ali je religijska namen, nekaj, kar je, nekaj se posvetilo. Se pravi, v osnovi je to nekaj, kar se preda. Ta dan se preda, določeni stvari v namenu. Ta dan je nekaj posebne. In ima poseben namen in poseben namen. Šest dni dela in upravlja svoje dela, sedmi dan pa sobota za Gospoda, tvoja Boga. Ne upravlja nobenega dela, ne ti, ne tvoj sin, ne hči, ne hlapec, ne dekla in ne živi na netujec, ki biva znotraj tvoje vrata. Pa pogledamo še pomen besede sebat ali šabat. Sebat izvira iz hebrejske besede šabat, ki pomeni počivati oziroma prenehati. To je beseda, ki ima v judeo-krščanski tradiciji globok pomen in zdaj ima različne vidike. Prvi vidik je, da to gledamo kot dan počitka. V judovski tradiciji se vse upoštevamo od petka zvečer pa do sobote zvečer. To naj bi bil dan za počitek in duhovno obogatitev, ki obeleži tudi Božji počitek na sedmi dan po kreaciji sveta, kot je to opisano v Genezi. Drugo, to lahko gledamo kot religiozni ritual. Ta dan ni samo dan fizičnega počitka, ampak je tudi dan, ko se udeležujemo v služenju slavljenja. V judaizmu imamo na ta dan obiske sinagog, obeležuje se molitev in študija, poteka družinska kosila in različne religijske prakse. Tudi mi kot vidimo se imamo dan, ki posvečen Gospodu, da se mi dobivamo v družbi danes in da slovimo. Tretja razlaga je to, da je to simbol zaveze. Sabat je znak zaveze med Bogom in Izraelci in se obravnava kot testament med Božjo kreacijo in pa praznovanje odnosa med Bogom in ljudmi. Potem imamo krščansko adaptacijo te zapovedi. V krščanstvu se je dan počitka ohranil, vendar pa se dan premaknil iz sobote na nedeljo, ki naj bi obeleževala Jezusovo vstajenje. Nedelja je tako postala krščanski sabat, čeprav se pogosto imenujemo kar Gospodov dan. In pa peti vidik je pa širši koncept počitka in refleksije. V širšem mnenju religijskem pogledu je koncept sabata razumljen kot splošna ideja, da se vzamemo reden čas za počitek in refleksijo, da gremo stran na vsakodnevni skrbi, dela in pretenosti.
In tukaj kot zanimljivo se je tudi ena verza v Izaiji 58, ki pravi, če zadržiš svojo nogo na soboto, da ne delaš po svoje volje na sveti dan, če je imel soboto užitek in Gospodu sveti dan čestitil, če ga častiš na mesto, da bi šel po svoje poti, na mesto, da bi iskal svoje volje, da govoril prazne besede, ne daj se boš veseli prej Gospodu. Dal ti Bog, da boš jezdil čez višine države, dal ti Bog, da boš oživao dediščina svojega očeta Jakova, da ti Gospodova usta se govorila. Tako da to je, da, ki je pomembno, da se vzamemo čas za Boga v drugačnem smislu kot na druge dni. In vsako razmerje, ki zahteva svoj čas, ali to odnosno z zakoncema, z družino, z našimi prijatelji, isto je z Bogom, ravno ta čas, da se povežemo in da je to, ta odnos razvijamo možni. In tukaj se pojavlja to vprašanje, da je sobota ali nedelja, ker večinoma je nedeljega, vzema so adventisti, na primer, tako krščanski vključin, mogoče še to, in mogoče se že tu vas sprašuje, ali bo tukaj sobota se je dnevna nedelja, tako da bom zelo pogledal, da še čisto je. Vse pa ta premik iz sobote na nedeljo v krščanskem svetu zgodil postopoma, a začelo pa se je že zgodilo krščanstvo, in temu je prispevalo več faktorov. Prvi faktor, tak je vstajenje Jezusa. Zgodni kristjani so začeli obeleževati nedeljo, ker so verjeli, da je Jezus na ta dan stal od mrtvih. In to se je zgodilo na prvi dan na tednu, v nedeljo, če gledamo ponovno zavezi. Drugi razlog je ta, da ločena identiteta od judaizma. In ko se krščanstvo pojavilo kot svoja vera, se zgodni kristjani iskali razliko, kako bi se ločevali od judovskih tradicij. In to, da so drugo obeleževali drug dan, je bil en del tega procesa, da se diferencira. Potem imamo vpliv Rima. V Rimskem imperiju je postala nedelja, dan počitka, tudi kot legalni praznik, in to je bilo v času cesarja Konstantina, zgodne 4. stoletje. Konstantin je bil prvi rimski cesar, ki se je spremenil v krščanstvo in posledično je spremenil tudi civilne zakone, ki se tiče družbene ureditve, kar je še dodatno cementiralo pomen nedelje za kristjane. In vemo, da še danes rimsko pravo je vpliv na naš zahodni svet, tako to obranka, da bo imela granica, mogoče še kdo, da imate cel predmet, da sem namenjen, samo rimsko pravo, ki je zelo zahtevno. Je pa tako, da Konstantin je pa dovolil kmetu, da lahko dela v nedeljo, če je v treba, ker na vladne počiva, če vreme ne dovolijo drugače, so bile zjedne in bilo. No, potem pa še naslednje stvar, so pa tudi to zacementirali še poznejši cerkveni koncili v odredbi katoliške cerkve in so vplivali na to, da se ta očetka uveljavljena nedelja in sobota kot premjera dan za hvanje in poslužje. Zdaj, ene razlage pravijo tudi to, da je Vatikan to zamenil, pa prvi da pokaže svoj primat. In tudi tukaj pravijo nekatere, da se v te dane bo vrezu, to nanaša, da govori drzne besede, da govori zopr najvišjega vrčevalnega sveta, najvišjega je prizadeval se v spremeniti čase in postavo. Ker zanimivo so neke razlike med rimokatoličko obliko in pa drugimi, recimo rimokatolicizem in luterani, pri njih je ta zapoved, ko smo šli gospoda dan, da smo tretje zapoved, ker je Vatikan v mesto učrto drugo, druga je pa ta nedelja s terezene podobe in česa, kar bi bilo obliko tega, kar je zvore na njemu, spode na zemlje, kar je voda po celu, to sem že v prejšnji tri gori bil. Je pa razdeljena sveta za pojene dve, sicer na deveto in deseto, potem, ki gori tako v bistvu isto stvar, ne želi bližnjega, svojega bližnjega žen in pa ne želi svojega bližnjega blaga. In tako so obliko proti teh deset za pojene. Pa pogledamo, kako je Jezus gledal na ta dan.
Zdaj Jezus se naslavlja sobotnega dne v desetih zapovedih direktno, ampak govori o tem na drug način. Ker kot vemo, Jezus se večkrat opravlja čudeže na sobotni dan in počne to, kar so religijski vodje imeli za prepovedano. Zato nam Jezus se na nek način pokaže, da cilj sobote ni ta, da nas zveže stran od delovanja, ampak da nas osvobodi, da delamo dobro. Da ni sobotni, da je sobotni dan ustvarja za to, kar je to dobro za nas, namesto da moramo mi svoje ideje skrbeti za to, da držimo ta dan v svetu. In religijski vodje povedo, da so se rešili konj, ker pomen tega dneva pokaže na pomembnost naše odvisnosti in povezavo Boga in da delimo njegovo dobro z drugih. En pomen je bil ta, da se zdržimo vlastni ciljev in ambicij, da bi upravljali delo, kako prvladi, da se ženemo z ljubičkom, ampak lahko na ta dan pomagamo, drugim delimo Božjo dobroto. In to ne paše čisto v kategorijo dela. Zdaj, kako je Jezus ta dan obravnaval, vidimo tudi potem, da je v sobota, v sobotnicah, on ponovadi čil. Tele imamo nekaj primerov Jezusa tudi na apostolov, Luka 4.16. Prišel je do Nazaret, kjer je odrašil. V soboto pa je po svoji navadi šel v sobotnicu. Vstavio da bi bral, se pravi, v sobotnu. Mi je to navadil, ampak gospod zna, da šel v sobotnicu in bral. In podobno je tudi v novi zavezi v apostolskih delih, ki se prebral za trenutno veramo. In apostoli so prav tako v sobota debatirali z ljudi v veri, v Bogu so se družali, brate, sestri, in so zdravi se predjesti. In tle imamo svet apostolska dela 17.2. Pavel je po svoji navadi šel vedno in tri sobote za povrstjo razpravljal z ljudi. In potem to tle apostolska dela 18.4. Vsako soboto da razpravljal v sobici in prepričeval ljude in trge. Se pravi, Jezus in njegove učenci so imeli ta dan za poseben moment, to je, da pomaga ljudem razvijati osebni odnos z likom stvarjem. Pa pogledamo še apostole Pavla. Pri Pavlu beremo, da je sobota tudi dan čas za molitev in druženje, tukaj v apostolskih dnevih 16. Od tam smo v Rimu bili v Filipi. To je mesto v prvem okrožju Makedonije in rimska kolonija. V tem mestu smo ostali nekaj dni. Na sobotni dan smo šli skozi mesta vrata Brehi, kjer smo domnevali, da je tam prostor za molitev. Sedli smo se pogovarjali z ženskami, ki so se tam zbirali. Apostol Pavel je ravno tako ne razgledala tega dneva, sobote, ampak obravnaval smisel, da je to, da ima ta dan obredni cepolni pomen. Potem tudi v Kološanu 2.16 govori, naj vas potem tako niče obsoja zaradi jedi, pijača in zaradi praznikov, mlajo v Kristovo, kajti vse te reči so senca prihodnih, te bo pa Kristovo. Tako da vidimo, da je te neki svobode, tako bo to ta dan prezirati. Če pogledamo še naprej, imamo še v Rimljanu 14. Nekdo razračuje med dnevami, dnevom drugim, pa so vsi dnevami. Vsak ne doseže po onom prepričanem, da se ono bom dobro pošteva dneve, naj ga pošteva za Gospoda, pa tudi kdo je, naj je ga za Gospoda, saj za to hvaležen Bogu. Tudi kdo ne je, se zdržili za Gospoda in je prav tako hvaležen Bogu. Sobotni dan nas je v bistvu smerjen na Kristusov prihod, da nas on reši in da bomo takrat počivali od vseh svojih del. Tukaj imamo še Hebrejce 4. Potem tako sobotni počitek čaka Božje ljudstvo. Gor namreč stopi v njegov počitek, se sporči od svojih del, kako se je Bog od svojih. In na ta način lahko vidimo, da gre dobro lahko nekateri ceremonialni elementi tega sobotnega dne stran, da ne ravno na mnogi strani bi vezani na točno določen dan, sedmi dan, kot je Gospod stare zavezi. Kristijani z ljudmi so gledamo dan, prvi dan kot osmi dan. In to je, ko je Jezus ustal od mrtvih in je tudi Bog dovršil novo kreacijo, tako da je lahko ta dan počitka na slovenu, da se pravi. Ljudje je bil osmi in Jezus se je ustal od mrtvih. Naredil to novo kreacijo. Tako da ta zapoved ima še vedno pogledalo, ampak nima več takšnega pomena, kot je bilo to v muzeičnem pravilu, kar je to še v Mojzesovi zavezi. In lahko raziskujemo in odkrivamo, kako ne ta dan prokajamo, pa hranimo, pa krati, da ne so vidimo tudi, kako oni živijo to zapoved. In evo, to je vprašanje, kako
imamo vse tukaj slavno, se nekaj dogaja, nekaj počitka. Zato je za nas kristjanje to bolj pomembno, da tudi osvojimo ta princip sobotnega počitka, pa Gospodove dne. Ker tako se Božji narod vedno razlikoval od vseh ostalih, kjer so bili. Druge kulture niso imeli takih dni. Zato so nekateri Izraelci imeli za lep narod, ampak oni so se odzvali tako, da oni na tom šestih dnevih naredijo to, kar radi drugi svi. Kot zanimivost je tudi v Ameriki, na primer ena prekranska delinga, fast food, Chick-fil-A, podobno kar je McDonald's, ki je delaj zaprta. Tako je določil že njihov ustanovitelj, je tudi se že 46 in to še danes odhranja. Samo to pravilo uveljavljajo zato, da imajo lahko zaposleni na ta dan počitek in pa tudi priložnost za bogoslužje, če želijo. In ljudje to prepoznajo, kako to prepoznajo in potem imamo to biznis še vedno čisto vedno funkcionira in ljudje to tudi cenijo na ta princip. Tako da je, ja, moramo imeti en dan tem, ki je drugačen, drugi dni. Je prioriteta nam je tudi, da se srečamo z našo skupnostjo, z brati in sestrami in da se zadržimo od tega, da delamo stvari, oziroma pozornost čez ta tega. Prej pa ni prav, da določimo točno, kako naj bi ta dan izgledal, kaj pomeni počitek, kaj ni počitek, kaj je delo, kaj ni. Na nekaj, to vsak od nas najbolj vedel, sam za sebe. Je posebno lahko tudi dan, kaj imamo več fokusa na Boga in dela, ki je pravilno na njegovem imenu, da porabljamo svoje darove in podobno. Tudi dan, ko se spomnimo, da vse, kar imamo, prihaja Gospod, da smo v bistvu od njega. Tukaj se bomo zdaj 10 minut, ko bi bilo, da imamo še dovolj časa, bomo šli v dvare, dva, mogoče sosedi, pa dajte samo pogovoriti, kako vi preživljate ta dan, kaj to za vas pomeni, kaj ta, zdaj to, kar se zdaj slišamo, mogoče te drugače vidite, ali pa kako, če vidite, kakšne spremene, da vam rade vidite.